Dame i gospodi, reporter Milan Semponov naslednje resnice v enem od štajerskih zdravstvenih domov, tako je zunaj informacije, je prišlo do neljubega dogodka, ko so 36 občank in občanov cepili proti covidu, ampak samo s fiziološko raztopino, brez cepiva oziroma zdravila, in jaz sem v tem zdravstvenem domu in ob meni je višja medicinska sestra Vera. Pozdravljeni, gospa Vera. Dober dan. Torej, če bi razložili, kaj se je zgodilo? Ja, zgodilo se to, kar ste vi razložili, ne? Ampak zdaj, če vam jaz čist tehnično povem, kak to zgleda, boste mogoče lažje razumeli. To cepivo pride k nam zapakirano v teh vijalah, v teh flaškah, praktično koncentrat je to, ne? Ki ga je treba razrečiti za fiziološko raztopino, da vam bo bolj jasno, to je recimo komalinovec, tudi ga ne moramo samega piti, ampak moramo dati vodo zraven. In skratka, Egon je naš medicinski brat tu, on je pripravljal ta cepiva in je injekcije napolnil s fiziološko raztopino, pripravo je, da bo razrečil. Pol je Egon šel na WC, vete, vmes je tudi ta virus trebušni razsajal in ga pač malo dlje ni bilo, ne. In je prišla druga sestra, pa rekla, super, imamo pripravljeno, pa je 36 ljudi cepla. In zdaj vi v bistvu kličete zdaj nazaj. Zdaj mi kličemo in na tem mestu, če lahko izkoristim, jaz bi res se zahvalila vsem tem prizadetim pod narekovaj, da so to sprejeli z veliko mero razumevanja in se bi jim še enkrat zahvalila in opravičila. Imamo pa zdaj tu glih enega gospoda, ko rešujemo, pa eno pa kar dajte, prosim, ja. Bauman! Ja? Ja, kar stopte not. Ste bili vi obveščeni, ne, o neljubem dogodku. Sem bil obveščen, ja. Samo mene pa zanima, kak zdaj vi tehnično dejansko vete, da mene niste cepli se pivom, ampak s tem. Ker jaz ne bi rad bil četrti, že, Ruken. Glede, da vam čist matematično zdaj razložim, ker matematika je veda, ki je štima, ne? Ja, upam, ja. Ja, glede, mi smo to skupno količino fiziološke raztopine zdelili z mililitri tega cepiva, ki gre v telo, in dobili rezultat, ne? 36,00. Kar pomeni, da smo 35 ljudi plus vas, torej 36 ljudi, cepli z fiziološko raztopino, kar pa ni škodljivo, ne, podarim. Dobro, samo od koga dalje, mislim? Kjerih 36, kak vi vete? Od Šmirmavla naprej, pol še 35. Šmirmavla? Ja, kak vete, da od Šmirmavla? Jaz recimo, kjerih sem bil vrsti. Čekajte samo malo. Ja, gospod Bauman, vi ste drugi, ki ste dobili, takoj za Šmirmavlom. Kak veste, vas sprašujem? Ja, gledaj, na srečo nas je gospod Šmirmavl klical, nemudoma nazaj, rekel, da je po prvem pa drugem cepivu imel reakcijo, oziroma ga je roko bolela, po tretjem nič, samo tako prečiščenega se je počuto, ne? In to je bil znak, da je dobo samo fiziološko, ja? In od tam dalje, pol vi ste pa pol drugi. Ker pred Šmirmavlom pa smo gospod Avset cepli, ki pa je dva dni ležala od reakcije. In koliko pa je star ta Šmirmavl? Čekajte samo malo. 21-letnik je. 21-letnik. To se pravi, da je praktično prvo svetovno vojno dobo, pa bil v Sarajevo zraven, ko je bil on tentat na Ferdinanda. A kdo je bil on? To zdaj ne bi vedla, samo pravim vam. Kako lahko 100 let stari smog še čuti, pa ve, da grete od Šmirmavla dalje, SCH Mirmavla, verjetno. Ne, še je, Šmirmavl. Pa kaj je to pomembno, ali kaj? Ja, vi ste rekli SCH. Glejte, gospod Bauman, počasi, ste imeli kako reakcijo? Ne, ker je nikoli ni smel. Pa ste mogoče imeli taki, kak bi rekla, slankasti okus, not, kot da bi na morju plavali. Se pa te nisem spil tega, če sem v ramo dobo. Čute, dajte, no. Ko se bote organizirali, me zopet kličte. Ja, kaj se ne bote cepli? Pa ne, za vsaki teden cepo. No dobro, upam, da se bodo vse okoliščine razjasnile in da bomo tudi tu lahko rekli konec dober, vse dobro, do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.